Doktor Peter Pavel Klasinc, jaz sem član strokovnega sveta zavoda 25. junij in član podkomisije zgodovina in drugih strokovnjakov pri ministrstvu za zunanje zadeve v okviru mešane slovensko-hrvaške komisije za meje. Avtorstvo je poleg dr. Kaneljeve, dr. Rojca, magistra Zupančiča, je bil namen priprave tega zemljevida zato, da opozorimo na točke, ki so problematične glede raziskave v zvezi z južno mejo. Opozoriti moram, da to niso vsa področja, vse skupaj jih je okoli 13, nekateri pravijo tudi 18 in jih še zdaj odkrivamo, da ste zasledili pred kratkim, so se oglasili lovci iz okolice Bregane, ker se dogaja nekaj podobnega, kot se dogaja na Hotizi. Temeljni problemi so prikazati z znanstvenega vidika, brez, kot pravijo mi, sine ira et studio, brez da bi se komu zamerili, brez da bi komu izrazali kako nespoštovanje, ampak gre za to, da prikazamo problematiko tistih delov meje, o katerih se moramo mi še s Hrvaško dogovoriti. Mi do leta 91 med republikama ni bilo neke državne ali republiške meje, mislim, administrativne meje. Administrativne meje, ki so seveda veljale in se spreminjale. Dejstvo je, da je od svobodnega tržaškega ozemlja, meja na Mirni, se Hrvaška pomikala od leta 45 naprej zmeraj bolj proti severju in je nekako pristojnost po badantjerju končala na te črni liniji, ki je tukaj urisana. Seveda, vse te zadeve so bile sprejete in odločene brez potrditev v republiških oziroma zveznih skupščinah, kar je bilo po takratnih ustavah predpisano, ne pa izvedeno. Okolj Piranskega zaliva ste že dosti čuli, v bistvu gre za to, da Slovenija ne more pristati na nobeno delitev Piranskega zaliva, ker Piranski zaliv nikoli ni bil v pristojnosti sosedne države, ampak je bila pristojnost, o kateri se govori na stanje 25.6.91, zmeraj celoten Piranski zaliv in pa seveda celoten odhod na odprto morje. In vsi to, kar imate tu urisane, to je recimo osimski sporazum, to so katastrske občine morje vpisane v naši slovenski kataster in tu je tisti te pet točka, po katerem smo po osimu in po vseh pravicah dolžni dobiti prehod na odprto morje. Tukaj je naslednji problemi, da Hrvaška posega v slovenski prostor mimo pristojnosti, kljub temu, da priznava 15.6.91, ona presega čez, citira kataster in po literaturi, tukaj, če imate dobro narisano, tudi povečano, se lepo vidi, za kakšno ozemlje gre. No, morda bi še to povedal, da je župnišče Sečovlje mi posredovalo karto, v kateri sta tako ti kraji, vsi, ki so tukaj že označeni kot v delu okupacijskega ozemlja, ki je okupirala Hrvaška. Ter diči črte pomeni... Ja, okupacija. Tako. To pomeni okupacija, poseganje v slovenski prostor. Ta črna pomeni Badentjereva meja in katastrska meja. Ta spodnji del, potem Kaštel, pa sta del velike občine Piran. Maste na kartah narisali. No in tu je ta problem. In župnija Sečovlje je te kraje imela. Tu imate potem še te odhode do morja in tako dalje, nekatere stvari. Naprej pa gremo potem na točke od Tomšičeva parcela, ki se sekajo na oni strani gozdovi. Potem tukaj nerešen problem Sekoliču in tako dalje, prehajanje, delitev in tako dalje, se že vidi, da je meja celo tako nemogoče potegnena. Potem pridemo na Bregano. Zakaj to raziskujemo? 41-45 okupacije NDH, še zdaj neraziskano področje in potem, ko končujem knjigo o Štrigovi, je na vrsti potem ta raziskava Bregane, kaj se je pravzaprav od leta 41-45 na okupiranem delu slovenske zemlje v času NDH tukaj dogajalo. In kaj naj bi se dogajalo? Ja, to je šlo okupacije. Mi se kot zgodovinar, jaz sem profesor zgodovine in umetnosti zgodovine, ko smo študirali, nam nišče tega ni povedal, da je imela namreč Slovenija 41-45 štiri okupatorje. Ne tri, kot smo se učili. Ampak še NDH. In to je
potrebno v zgodovinskih knjigah popraviti. Je pa potrebno raziskati, dobiti dokumente, ki so dejansko v Somboru oziroma v Zagrebu, v Nacionalnem arhivu in pa arhivu mesta Zagreba. Te zadeve sem že videl in jih bo treba raziskati. Je pa nesporno, ravno v soboto je bil prvi pohod po teh mejah, ki je NDH postavila in se zdaj ljudi zbirajo dokumenti, da se odvi, kaj se je tu pravzaprav dogajalo 41-45. Zadeva, ki je končana, je vprašanje Štrigove, ker je šlo za v bistvu pomikanje meje, nekdanje meje leta 41 nazaj na nekdanje avstro-ugrsko mejo. In pa seveda vse te težave, ki so nastale, vsekakor moram povedati, da je okoli 2 do 6 tisoč Slovencev zginilo od leta 45-47 do danes, ki so bili na tej strani meje. No, pol sta pa dva tematska problema, ki ste pa že kolegi govorili. Problem na Muri, moram še enkrat povedati, meja je bila zmeraj na reki Muri po sredini, iz katastra iz 1848. Nikoli pa ali na levi ali na desni strani. Nikoli po sredini. Dokumenti obstajajo in to zmeraj govorimo. Dobro, najlepša hvala. Prosim.